Eko avto leta. 5. mesto. Peugeot 208 Blue HDI 75. Malček z inovativno zgradbo izpušnega sistema zmore zmanjšati izpuste dušikovih oksidov za 90% in sočasno tudi izpuste ogljikovega dioksida za 4%. Dostopni Francoz porabi le 3 litre plinskega olja na 100 km. 4. mesto. Volkswagen Golf GTE. Volkswagen Golf GTE z benzinskim in električnim motorjem na zunanje polnjenje je prvi večji korak te znamke v ekosmeri. GTE je lahko zelo prijazen do okolja, če ga redno polnite in z njim delate krajše razdalje. Bencinski motor pa zagotavlja brezskrbnost in odlične zmogljivosti, a obenem prinaša dodatno breme pri masi in okoljskem odtisu. 3. mesto. BMW 225 XE Active Tourer. Velik doseg s polno baterijo. 4-kolesni pogon, moč športnika in cena šibkejšega dizla. Tako si BMW predstavlja elektromobilnost prihodnosti. Poraba je le 2 litra bencina na 100 km. V praksi pa je tudi pri tem priključnem hibridu podobno kot pri Golfu GTE. Dejanska ekobilanca je odvisna od teže desne noge, dolžine voženj in pogostosti polnjenja baterije. 2. mesto. Toyota Auris hibrid. Preko 8 milijonov Toyotinih in Lexusovih hibridov na cestah sveta ni naključje, ampak posledica premišljene strategije, ki združuje okoljsko prijaznost, udobje in ugodno ceno. To v celoti uteleša Auris hibrid, ekoavto brez odrekanja in sprememb vozniških navad ter ceno dizelskega tekmeca. Ja, kupci neradi doplačamo za ekotehnologijo, pri Aurisu to ni potrebno. 1. mesto. Toyota Prius. Pred 18 leti je bil Prius posebnež s pozitivno vizijo. Naslednji 2 generaciji ste ga uveljavili kot dobro alternativo zgolj bencinskim in dizelskim tekmecem. Novi Prius pa je postal tudi vozniško prijeten, prostoren in udoben avto, ki se prilagaja vam in ne obratno. Eko izkušnja, ki ta hip na trgu ni para.